La revolución no te hará 205 kilos menos porque la revolución no te... È un momento che tutti, tutti questi coccodrilli, eh? Con la strada. No, clè. Io rido, clè. Mamma, prvo en lep pozdrav vsem, hvala, da ste prišli, da ste se odzvali v bilu avtonomne tribune, avtonomnega bloka in vseh skupin, ki se delujejo. Tudi hvala vsem ostalim, ta protest je mednarodni. Prišli so tovariši, tovarišice iz Italije, Hrvaške, Srbije in drugih republik. Živimo v času divje privatizacije, represivnih metod, disciplin, strani oblasti. Avtonomna tribuna, avtonomni blok, vsi, ki so danes tukaj, govorimo o tej politiki, tej ekonomski politiki ne. Avtonomni blok odpira socialni prostor, prostor, kjer se lahko artikulirajo še neki drugi, recimo neki drugi odgovori in postavlja neke nove zahteve. Zdaj vsi vemo, da sindikalni protesti naslavljajo samo to, da se v bistvu zviša plača za 11 evrov, kar je hvalevredno, kar je treba podpreti, ampak po drugi strani se gre nam tudi za neka druga vprašanja. Tako da jaz bi tukaj povabil Urška, da pove nekaj na hiter, kako je avtonomni blok postal, zakaj se borimo, kaj so naše zahteve. Še dve paroli, ki jih bomo danes verjetno večkrat slišali, so brez upora ni obstoja! Brez upora ni obstoja! Za avtonomijo univerze, potem pa naredile razmere še bolj nemogoče, da v njih ne bo mogoče več vladati. Brez upora ni obstoja! Brez upora ni obstoja! Naš čas, naš prostor, naš boj. Mi smo avtonomni blok, smo pisani, mladi, radostni, jezni in predvsem veliko nas je. Smo v poru skupaj z vsemi, ki danes napolnjujejo ulice Ljubljane, da rečemo jasen in odzvanjajoč ne vse večjemu izkoriščanju in uničevanju tako na delovnih mestih, kot na vseh drugih področjih, kjer nam kapital in njegovi varuhi samoumevno kradejo kreativnost, domišljijo, naše kolektivne družbene sposobnosti in posebnosti, ki jih premoremo kot ljudje in ki so temeljno in neodtujljivo bogatstvo družbenega. Zato smo in bomo v tem času in na tem prostoru z vsemi delavkami in delavci, ki se borijo za človeka, dostojno plačo. Ne zgolj za povišanje plače, pač pa za plačo, ki zagotavlja potrebe za ustvarjalno življenje posameznikov, družin, gospodinstev in vseh okrog nas. Tu smo zato, da podpremo sindikalni boj, boj delavcev in delavk, ki je del zgodovinskega boja, ki je političen boj in ki se nikdar ne bi smel razhajati z bojem študentov, dijakov, prebežnikov, homoseksualcev, izbrisanih, Romov, kulturnih delavcev, novinarjev, intelektualcev in drugih. Naš namen pa ni zgolj podpora sindikalnemu boju. Naši boji so številni. Za avtonomijo na vseh področjih izobraževanja in vedenja, proti logiki trga v šolstvu in privatizaciji znanja, smo proti rasizmu, diskriminaciji, proti ilegalizaciji in izključevanju, saj morajo pravice biti za vse. Za prekarne delavke in delavce, katerih število narašča iz dneva v dan, tudi za prebežnice in prebežnike, ki si jih kapital in politične elite, bogati in naduti, podrejajo na nezamisljive načine. Mi odpiramo svobodne javne prostore skupaj s sindikati in drugimi organiziranimi skupinami. Mi osvobajamo, kar kapital zapira in si podreja. Zdaj je čas, da ustvarimo koalicije bojev in množimo upore, ki vodijo k skupnemu cilju, novi, nekapitalistični družbi. Letošnjo demonstracijo, ki ponovno prinaša življenje na Ljubljanske ulice, razumemo tudi kot etapo ugradnje takšnega javnega prostora, kjer bomo mnogi različni skupaj artikulirali novo politiko,
ki globoko prehaja enoumje neoliberalizma. V ta boj in v prihodnje boje bomo potopili naše izkušnje, znanje in konkretne zahteve, ki izhajajo iz naših preteklih bojev in iz katerih bomo gradili prihodnje boje, tako doma kot po celem svetu. Prvič, zaustavimo vsakršno ilegalizacijo ljudi, teles, osebnosti in življenja za vse v naši in širši družbi. Zahtevamo zaprtje novodobnih taborišč, kot je zloglasni center za tujce v Postojni. In prekinimo mešetarjanje z zakonom o tujcih, o azilu in o izbrisanih. Boj proti socialnemu dampingu je boj proti ilegalizaciji delavcev in delavk, študentk in študentov in vseh drugih skupin v družbi. Drugič, zaustavimo privatizacijo javnih oziroma družbenih prostorov in normalizacijo ter izključevanje, ki jo uplaja. Zahtevamo svobodne javne prostore kulturnega, socialnega in političnega ustvarjanja. Zahtevamo samoupravne javne prostore brez policije in privatnih varnostnih služb. Zahtevamo zakonsko omejitev pristojnosti policije in privatnih varnostnih služb na ulicah, trgih, železniških in avtobusnih postajah. Zahtevamo vrnitev družbenega družbi. Tretjič. Zaustavimo kriminalizacijo vseh družbenih potencialov, ki so nevarna grožnja za vlade, za domače, evropske in druge tuje. In za neoliberalizem, kar je danes zares nevarno za kapital, kar kapital z vsemi sredstvi preganja, so potencijali našega boja za drugačno, boljšo družbo. Četrtič, zaustavimo razčlovečenje vsakega in vseh, ki v našem imenu trpijo, so zlorabljani in zatirani iz dneva v dan, v Sloveniji, v Evropi, po celem svetu. Danes je naš skupni čas, to je naša skupna pot, to je naš skupni boj za avtonomijo, svobodo, solidarnost. To je boj, ki govori mnogozvočje zgodb nove družbe. Ta boj se napaja iz našega dostojanstva. Danes, jutri, pojutrišnjem, z upornimi delavkami in delavci za drugačno družbo in prihodnost. Pravice so izborjene, ne podeljene. Delavska situacija danes ni rožnata. Čeprav nas bi rada vladna in kapitalistična trobila ter njihovi ideološki duhovniki prepričali drugače, ljudje nismo neumni. Ljudje znamo misliti in vemo, da se naša situacija ne izboljšuje. Tako zelo je treba na gospodarska rast, ne pomeni zgolj uspehov slovenskega gospodarstva. Hrbtna stran tega procesa je zmanjševanje delavskih pravic. Pravzaprav moramo stopiti na stališče študenta oziroma delavca, da bi celostno dojeli ta fenomen. Gospodarska rast pomeni predvsem večjo stopnjo izkoriščanja tako delavcev kot študentov. Kaj to pomeni konkretno? Plače se zmanjšujejo, vse več je brezposelnih, pridobljene pravice se zmanjšujejo. Res, življenje v tej prekrasni deželici pod Alpami se izboljšuje. Zahtevamo takojšnje zaprtje centra za tujce. Zahtevamo svobodo gibanje za vse. Za svobodo gibanje osvobojeno nadzora. Pardon, še. 21. decembra bomo spet na ulicah. Tam bomo proti izkoriščenju, ki je meja. Tam bomo v boju proti centrom za tujce. Tam bomo proti globalne evropske faktori. Tam bomo proti izključevanju in normalizaciji. Tam bomo za resnico, za resnično Evropo brez meja, za globalno državljanstvo in zagotovljen dohodek, za prostore osvobojene profita, za migracije osvobojene meja, za delovanje osvobojeno dela, za gibanje osvobojeno nadzora, za svobodo gibanja in pravico dobivanja. Socialni centri.